Najprej nam povej, v kateri disciplini nastopaš in kako ti je šlo danes. Včeraj sem odskočil v dolino, sem zmagal, danes sem pa zmagal še v troskok pa v teku 100 metrov. Koliko časa že treniraš atletiko in kaj ti je pri atletiki najbolj všeč? Treniram od 3. razreda, torej mislim, da je za 7 let. Najbolj mi pa všeč, da recimo ni grobi šport, pa da lahko sebe preskušiš do konca. Nam lahko malce poveš, koliko treniraš in kako potekajo tvoji treningi? Treniram 5-krat na teden. Treningi odvisno od tega, kjer čas v letu je. Recimo med poletnimi počitnicami pa jeseni imamo bolj pripravljalne. Tam od spomladi do poletja pa po zimi imamo pa bolj pripravljalne tekmovanja. Kateri je pa tvoj najboljši rezultat v atletiki? Jo težko rečem, v skoku v dalino, recimo z pomočjo veta sem imel 690 cm, brez pa 667, pa saj 100 metrov, zelo zadovoljen. Kako pa bi ti z nekaj besedami opisal atletiko? Moj šport.